občini Straža vsako leto obogatijo počitniške dni otrokom s poletnimi glasbenimi uricami. Projekt v sodelovanju z občino pripravljajo v Pihalnem orkestru Krka. Vsako poletno sredo nadgrajuje svoje znanje med 50 in 70 nadobudnih glasbenikov. 12 glasbenih delavnic v kulturnem domu v Romani vasi so se tako tudi tokrat udeležili otroci med 7 in 15 let, ki so končali vsaj prvi razred katerega koli glasbila v glasbeni šoli. Torej vsi vemo, da dejansko, ko se glasbena šola zaključi, pustimo inštrumente nekje v kotu in samevajo mesec, dva meseca. Moja želja pa je, da otroci poleti igrajo. Naredili smo tak veliki orkester, v katerem je 60 udeležencev poletnih glasbenih uric in nekje od 15 do 20 naših mentorov Pihalnega orkestra Krka, ki pomagamo, jih navdušujemo nad nekakšnim orkestrskim igranjem, na to obliko druženja, na to obliko preživljanja prostega časa in s tem tudi gradimo svojo prihodnost za naprej. Veseli dejstvo, da prihajajo ne le iz Straške, ampak tudi iz drugih dolenjskih občin. Čeprav so pred naš mikrofon stopili le novomeščani. Med njimi harmonikar Benjamin, ki je za to glasbilo posegel pred 4 leti. Zaradi tega, ker igra moj dedi harmoniko in mi je všeč. Kaj ti je pa najbolj všeč pri tem glasbilu? Glasba. Kaj pa vse igraš? Na golici pa druge zadeve. Zdaj se pa učimo še za koncert. Zdaj si pa prišel na to delavnico prvič letos? Ja, prvič. In kakšni so vtisi? Dobri, všeč mi je hrana, všeč mi je glasba, zato je, da ne rabim doma čistiti. Tudi 8-letna violinistka Ajda je bila prvič na delavnicah. Igramo 6 pesmic, vse igramo rada. Bo še prišla? Da. Igram obo. Sem pa prišla zaradi tega, ker je mami vprašala sosedo in je povedala, da je tukaj zelo dober. Je dobro? Ja, zares. Imaš kakšne načrte s tem glasbilom za naprej? Si želiš tudi profesionalno igrati ali bi bil to bolj hobi? Profesionalno tudi. Tudi Ema igra violino, saj ima v družini lep zgled. Moj brat Ranc Majžek je zelo dobro igral violino in to me je zelo razveselilo in zato sem potem začela igrati tudi jaz violino. Zakaj je to glasbilo tako posebno? Zato, ker je umerjeno, pa tudi ful lepo glasbo igra. Brez prizadevnih mentorjev na srečanjih seveda ne gre. Leto so se z otroki sijajno ujeli, je povedal Marko Jenič. Skor boljšo kot vsako leto do zdaj, ker se vidi, da je veliko otrok že bilo doskrat na uricah in je šlo kar lepo gladko že od začetka, za razliko od prejšnjih let. Glasbo usklajuje in namen tega je, da se naučijo igrati v skupini in tudi funkcionirati v skupini, ker med letom vsak vad zase, ponovadi nastopa sam ali s klavirjem, tukaj imajo pa prvič kot tako mladi šanso, da zaigrajo v taki veliki skupini. Občina podpira projekt že od začetka, vsakič pa poskrbi za sladko presenečenje za udeležence. To je čas, ko lahko otroci preživijo čudovite trenutke ob glasbi, ustvarjanju in pa seveda tudi zabavi. Kot je videti, so otroci zelo zadovoljni. Česa so se naučili, so nadobudni glasbeniki pokazali na koncertu v kulturnem domu v Straži. Tako vsako leto pripravimo nekje okoli 6 skladb. Otrokom prijaznim, lahko rečem tako, torej sklad, ki jih otroci poznajo iz risank, iz filmov, iz radija, iz televizije in tako lažje nekako se postovetimo s temi skladbami. Če naj omenim recimo iz mladinskega filma Čisto pravi gusar, na drugi Radio Gaga od Queenov in podobne skladbe.